Veseljem na, bom rekla, tem predprazničnem predavanju v naši sredi pozdravljam Kornelijo Neli Ajlec. Neli je mlada raziskovalka na Filozofski fakulteti Univerze v Ljubljani na oddelku za zgodovino. Znanstveno se ukvarja s tematiko beguncev med in po drugi svetovni vojni in z organizacijo UNRWA. Današnje predavanje je morda res korak od te njene aktualne teme, znanstveno-raziskovalne, bom rekla, vendar se je v času študija srečala, bom rekla, s praznovanjem, problematiko, veseljem velikonočnih praznikov, velike noči, šek in navad. In na to temo je napisala zelo odmeven članek, ki je izšel v slovenskem mesečniku Simfo in v ameriški najstarejšem slovenskem časopisu Ameriška domovina, American Home. V današnjem predavanju nam bo Neli predstavila velikonočni čas od cvetne nedelje pa tja do bele nedelje s poudarki na šegah in navadah Ljubljančanov. Neli, prosim. Najlepša hvala. Hvala vsem, ki ste se odzvali na povabilo, čeprav majhnem številu, ampak bomo skušali predstaviti praznovanje v Ljubljani. Pravzaprav, kot je že Mojca omenila, je to precejšen korak od mojega raziskovanja. Pomagale so mi seveda monografije naših etnologov, predvsem pa Niha Kureta. Verjetno ni potrebno posebej poudarja, da je Velika noč največji praznik v krščanskem svetu. To zato, ker je Kristus na Veliki petek umrl na križu in s tem odrešil človeštvo, na to pa je tretji dan premagal smrt in ostal od mrtvih. Najprej bi bilo morda pametno, da se ostavimo pri imenu. Danes poznamo predvsem praznik pod imenom Velika noč. Ljudsko pa je bil poznan pod različnimi različicami besede vuzem. Damjan Ovsec piše, da to izhaja iz besede vzem, kar naj bi izhajalo iz besedne zveze vzem mesa po postu, se pravi, ljudje so se nekaj postiti in so končno lahko jedli meso. No, ta praznik seveda je predstavljiv praznik, ker je povezan z luninim koledarjem in se ga praznuje vedno na prvo nedeljo po prvi pomladanski polni luni. Tako da lahko pade kadarkoli med 22. marcem in 25. aprilom. Primerno bi bilo popovedati, da je ta praznik tudi povezan s starejšim judovskim praznikom Pašom, ko se obeležuje izhod Izraelcev iz Egipta. Uvod v Veliko noč seveda predstavlja cvetna nedelja. Cvetna nedelja, ki se v Istri imenuje tudi cvetnica. To je praznik, ki izhaja že iz starih poganskih časov, ko so slavili praznik rodovitnosti novega rojstva in so slavili tudi pomladansko zelenje. To zelenje naj bi obvarovalo skrivnostne sile, nezgode, bolezni in naj bi pospeševalo rojstvo oziroma večjo plodnost. V krščanskem svetu je to nalogo odganjena nevarnih sil prevzela butarica. To je cvetje, zelenje povezano v snop, ki se ga potem nosi k maši, kjer se ga kasneje tudi blagoslovi. Tudi v Ljubljani so še na začetku 20. stoletja nosili v cerkve take butarice, kot jih poznamo drugod po Sloveniji, predvsem so bile sestavljene iz zelenja, ki je raslo v okolici Ljubljane, to so veje, ježe, oljk, vrbovi, šip z mačicami, božjega lesa in resja. Potem se je zgodil določen premik, namreč kmetje so v cerkev nosili po več butaric ali pa nosili vedno večje butarice, da so potem to zelenje lahko razdelili. Da so obvarovali svoje imetje, so namreč to zelenje postavili v različne
dele svojega imetja, bodi si v hišo, v živino, v hlevu k živini, v kraštu, kjer je bilo spravljeno prosov, se pravi posod tja, kjer so imeli nekaj imetja. V mestu pa ljudje niso potrebovali več butaric, niso potrebovali velike butarice, ker so ponavadi stanovali, bodi si v hiši, stanovanju ali pa samo eni sobi. In te butarice niso rabili razbijati. Zato se je pojavila želja po preprostejših butaricah, kar so pa potem prvi rešili obrtniki iz vzhodnega dela Ljubljane, predvsem iz vasi Bizovik, Svet Urh, Orle, Sosto, ki so začeli izdelovati ljubljanske butarice. To se je zgodilo, ta razmah se je zgodil v 30-ih letih 20. stoletja. Razlika z butaricami, ki jih poznamo drugod po Sloveniji, je vidna že na prvi pogled. Zamenja se to razmerje med zelenim in lesenim delom, lesni del, oblenci, leseni oblenci postanejo v središče butarice, medtem ko zelenje postane samo na vrhu butarice. Ponavadi je tako, da to zelenje sestavlja samo kakšen šopek brinja, kakšna vejca ciprese in pa pušpanja. Te dele, oblence, ki so bili barveni v različne barve, na začetku predvsem v slovenske narodne barve, danes pa, kot vidimo, oranžno, rumeno, leto sem videla tudi zelo kričečo zeleno barvo, so pa razmenili ponavadi, sicer na tebe sliki se to ne vidi, z bršljanom, ki naj bi imel čim večje grozde, da bi ponazarjalo rodovitnost. Te butarice so potem prodajali pretežno na Cankarjevem nabrežju, kot vidimo na tele črno-beli sliki. Leta 1948 pa se je ta prodaja preselila na Cvetni trg za stolnico. Dan danes še vedno jih najdemo tam, pa tudi v vsaki cvetličarni, tako rekoč. No, po Cvetni nedelji pa preidemo v Veliki teden. Veliki teden je zelo velik dan za gospodinje. To iz tega obdobja izhaja izraz pomladansko čiščenje. To je čas, ko gospodinje počistijo vsako tiček, vsako poličko v hiši. Primerno je bilo tudi, da so prebarvali stanovanje hišo. Je bil pa tudi velik dan za vse dečke, stare od 3 do 4 leta. Namreč na veliko sredo, ko so učili prvi strašiti Boga, oziroma ravljati, ropotati, so lahko ti fantiči prvič oblekli moške obleke. Prej so laufali po cesti v krilcih, na ta dan so pa lahko oblekli hlače, suknjič in trebuh. Sicer, ko so prišli spet domov, jih je mama spet oblekla v kikrco in niso smeli obleči moških oblečil vse do Velike nedelje, ko pa so ponovno nadeli ta oblečila in jih nosili tako rekoč do konca življenja. Velikonočno tridnevje se začne na Veliki četrtek, to je današnji dan. Ta dan obeležuje poslednjo večerjo Kristusa s svojimi apostoli. Je zelo pomemben v krščanski liturgiji, namreč duhovniki obnovijo svoje duhovniške zaobljube, blagoslovijo tudi oljčno olje, ki ga potem uporabljajo za krizmo in pa posledno maziljenje. Prav tako pa je Veliki četrtek znan po obredu umivanja noga. Jezus Kristus je namreč pred večerjo svojim apostolom umil noge in to danes ponavljajo v cerkvah. V Ljubljani je pred nekaj več kot 100 leti še bila navada, da je ljubljanski knez škof umil noge 12 beračem. Drugi zelo pomemben menik na Veliki četrtek pa je bil predvsem za ljudi ta, da so po maši utihnili zvonovi, zvončki in orgle. Kasneje so se oglasili šele na Veliko soboto,
Ljudje so rekli, da so orgle zvezali, zvonovi pa, da so odleteli v Rim po blagoslov oziroma k svetemu očetu po blagoslov. V zvoniku pa edino, kar je ostalo, so bile vrvi. Na območju Vižmar so se ljudje naprimer ta čas zelo bali umreti, ker jim potem zvonovi ne bi mogli zvoniti. Na mesto zvonov pa se je v zvoniku oglašala raglja. Tiste župnije, ki so bile bogatejše, so imele v zvoniku veliko ragljo, sicer pa so otroci in fantje hodili po vasi in ragljali v določenih časih dneva. To je danes še zelo ohranjeno, naprimer v Tržiču. Najpogosteje se pa slavi v koncu maše, ker se na veliki četrtek in veliko soboto bere celoten križev pot in ko Kristus umre na križu, takrat se z ragljami naznani veliki potres, ki se je zgodil po njegovi smrti. V Ljubljani pa je bila včasih velika navada, da so ljudje hodili obiskovati Božje grobove. Božji grob je bil namreč pomembna navada velikonočnega slavja, pripravljati so ga ponekod začeli že na cvetnico, ponekod pa na veliko sredo. Božji grob vidite na spodnji sliki, tukaj le iz cerkve iz Otop pri Ljubljani. To navado so k nam prinesli jezuiti, ki so znani tudi po tem, da so na svoji gimnaziji imeli gledališče. In ko so oni začeli postavljati te božje grobove, so ti izgledali precej teatralno, torej so bili postavljeni s kulisami, razsvetljavo in drugim okrasom. In to se je ohranilo do današnjih dni, kot vidimo tukaj, to so kulise, ob strani sta narisana dva stražarja. Ljubljančani so na veliki četrtek obiskali vse pet, če že ne sedem božjih grobov. Na ta dan se tudi žegna dom, ponavadi z butero, ki je ostala od prejšnjega leta. Takšni običaj je naprimer izpričan na področju podotika, kjer so gospodinje že na vse zgode tekmovale, kjer bo napravila večji ogen. Zdaj, glede na to, da se hiša ne blagoslovi prav z ognom, pač pa s kadilom, zverjetno tekmovali, kateri se bo bolj kadilo. Velikemu četrtku sledi veliki petek, ki je najbolj slovesen del poleg velike nedelje, tega velikonočnega praznovanja. To je dan, ko je Jezus Kristus umrl na križu. Da pa je pomembno dan, nakazuje že dejstvo, da na ta dan v cerkvi ni maše, oltar je brez vsakršnega okrasja, tabernakelj je odprt in prazen, pred njim pa stoji samo križ, na kateri je pokrit z črno odejo. Na ta dan ne najdemo toliko vraževernih običajev v Ljubljani kot drugod. V Sloveniji se je pa ohranilo nekaj na njenih robovih, tako kot prejšnji dni se je namreč ob 3. uri, ko je Kristus umrl, strašilo Boga, v Grosuplju so to počeli celo tako, da so možje učili v gost in posekali nekaj dreves, ki naj bi padli kar se da istočasno ob 3. uri popovdne. Veliki petek je tudi dan najstrožjega posta, nekateri niso pojedli nič cel dan, drugi pa so ponavadi pojedli nekaj majhnega, ponavadi je bilo to v Ljubljani bolj kot nekakšen krompir v oblicah. Sicer pa je na veliki petek bilo zelo pomembno, če je deževalo. Imamo pregovore ohranjene iz cele Slovenije, v Ljubljani pa se je ohranilo izročilo, da bo dež vse leto brez teka, če na veliki petek dežuje, kar pomeni, da če bo na veliki petek deževalo, bo celo leto bila suša. Letos nimamo teh težav. Ker pa na veliki petek ni bilo maše, so pa v cerkvi upravljali, oziroma se še vedno upravlja križev pot. To pomeni, da se odhodi od postaje do naslednje postaje križevega pota in se zraven moli. Veliki križev pot pa je bila pasijonska procesija,
Tudi v Ljubljani smo imeli pasijonsko procesijo, sicer je najbolj znana v Škofji Loki. Ta pasijonska procesija so jo ponavadi organizirale določene bratovščine, v Ljubljani je bila tudi bratovščina Odrešenika sveta, ki so jo sestavljali ljubljanski trgovci. Ti so se ob koncu 16. stoletja, ko je v Ljubljani morila kuga, zaobljubili, da bodo na veliki petek upodobili sprevod Kristusovega pasijona in prvič jim je to uspelo šele po 20 letih, 24. marca 1617. Ta pasijon je bil precej velik. Sestavljalo ga je 23 skupin, ki so uprizarjale posamezne postaje. Pomembno je bilo pa tudi to, da je Kristus vedno igral plemič. Eminentni meščani so nosili Božji grob, Judi pa so predstavljali, Jude pa so igrali prebivalci Krakovega pri Trnovem. Procesija je bila precej obširna, začela se je pri nekdanji kapucinski cerkvi v parku Zvezda, nasproti uršulinske cerkve in se potem vila po celi stari Ljubljani, kot vidite na tem zemljevidu. Je bila pa ta procesija precej spokorniške narave. Veliko ljudi je nosilo križ, nekateri so se pičali. Vendar lepa je bila ta procesija zelo dobro obiskana. Vemo, da so jo oznanjali tako na Brezovici, na Vrhniki, v Polhovem Gradcu in tako naprej in je bila zelo dobro obiskana. Znano pa je tudi, da so ljudje dobili tudi program sprevoda. Ta program sicer ni tašen, kot smo ga vajeni danes, pač pa so bile na njemu narisane slike posamezne igre in zraven so bili natisnjeni citati iz Biblije. Ta pasijon se je končal po 160 letih, namreč očitno je bila kuga že predvede daleč. Plemiči so rekli, da ne bodo več Kristusa igrali, eminentni meščani niso hoteli več nositi Božji grob. In zato je Marija Tereza, mislim, so začeli najemati igralce, da so sploh lahko ta pasijon izpeljali in Marija Terezija je nazadnje rekla, če ne boste sami igrali, je pa treba to ukiniti. In to so naredili leta 1778, ko so prenehali z organizacijo tega Kristusovega pasijona. Na velikem petku pa sledi Velika sobota. Velika sobota je zelo prijeten dan, predvsem za mlade, namreč začne se z blagoslovom ognja. Fantje, tradicija je bila, da so fantje nabrali krasilno bobo v gozdu in si jo tudi usušili, na to pa so zjutraj odšli k maši, kjer je župnik prižgal sveti ogenj. To bobo dali v ogenj, počakali, da se je zanetila in potem so tekli domov, prižgati še domače ognjišče. Namreč na veliki petek se je ognjišče doma ugasnilo. To je bil edini dan v letu, ko so ognjišče ugasnili in počistili. In v soboto ga je bilo treba ponovno prižgati, da so gospodinje lahko skuhale jedila za žegen. Temu blagoslovu ognja je potem sledil blagoslov vode, zaradi česar se veliki soboti veliko krat reče tudi krsnica. Izpričano je že v 6. stoletju, da so ljudje domov nosili krsno vodo, da so blagoslovili svoje imetje. V Šiški, na primer, so poverjeli, da je treba kropiti hudobolnega človeka, da hudič ni imel dostopa do njegove duše. Po blagoslovu krstne vode pa so imeli slovesno bogoslužje, med katerim so zopet zadoneli zvonovi in orgle. Raglje so tako utihnile za naslednje leto. To je bil zelo vesel trenutek za vse ljudi. Tisti, ki niso šli k maši, so vedno čakali, da se bojo zvonovi vrnili iz Rima. Tako imamo na primer eno izročilo iz Ljubljane, da so ljubljanske mesarice sicer delale, so pa stalno poslušali, kdaj bo zazvonilo v stolnični cerkvi in ko se je to zgodilo, so tekle k obrežju Ljubljanice in so umile. Umivanje je bilo
precej pogosto v teh šegah o prvem zvonjenju, tako naprimer v Dobrunjah so si morali otroci po prvem zvonjenju umiti roke, da so naslednji dan sploh lahko dobili potico. V Zadobrovi in na Dobrovi pa so verjeli, da če so se ljudje umili takrat, ko so zazvonili zadnji zvonovi na Veliki četrtek in prvi zvonovi na Veliko soboto, da bodo izginile pege na obrazu. No, cerkev veleva, da se petkov post prenese še v sobotno dopoldne. Nekateri so se sicer postili še cel dan, drugače pa je bila na Slovenskem zelo poznana tradicionalna postna jed Aleluja. Ta je bila sestavljena iz repinih olupkov. Na njo so se pripravljali že jeseni, zato da so zelo pazljivo obrezali repo na čim daljše trakove. V Pirančah so jo potem sušili v obliki kot krhlje, na Ježici pa so jih celo sušili na kozovcu. Jed so pripravljali zelo različno, odvisno od tega, koliko so imeli doma. V Zadobrovi so jo pretežno kuhali na kaši, če so pa potem jedli še na Veliko nedeljo po dodatek žegnjenim jedem, so jo pa še zabeljili s kakšno slanino. V Ljubljani se je Alelujo jedlo vse do konca druge svetovne vojne, sicer jo najdemo še danes kje, če gremo na kmete in dobimo te repine olupke, sicer pa so jo branjevke prodajale še na ljubljanski tržnici do leta 1944. No, po sobotnem kosilu pride seveda na vrsto velikonočni žegen. Že Valvazor je opisoval jedi, ki so šle v velikonočni jerbas, ni se veliko spremenilo do današnjih dni. On je pravil, da so v njemu prekajena svinjina, osoljena govedina, kuhana jajca in kolač, ki je lahko bila potica, lahko je bil pa samo kruh iz bele moke. Do danes se, kot rečeno, ni veliko spremenilo, še vedno damo v košaro kolač, potem šunko, hren, pirhe. V Ljubljani je bilo značilno, da so k žegnu nesle vedno gospodinje z otroci, s tem, da je vsak otrok imel svoj jerbas. Po blagoslovu pa je veljalo, da dekle, ki je prva prinesla domov žegen, da je prva oplela proso. Posebno zgodbo imajo tudi pobarvana jajca ali pirhi, kot so znani v Ljubljani. Prve imenbe pirhov segajo v leto 1393, kjer v listini iz samostana Dominikan v Radljah zapisano, da so razdelili na Veliko soboto jajca vsem redovnicam. No, jajce je sicer splošno razširen simbol rodovitnosti ponovnega rojstva. Poznali so ga že Kitajci, Egipčani, Perzici. Sicer pa so bila prvotna jajca rdeče barve, ki simbolizira med drugim tudi nebeškost. In če imamo v košari pet rdečih jajc, tudi predstavljajo Kristusovo kri in njegovih pet ran. V Sloveniji poznamo različne lepe pirhe, belokranjske pisanice, prekmurske remenice. V ljubljanski okolici pa smo predvsem barvali pirhe na takšen način kot na Gorenjskem, deloma tudi na Štajerskem in sicer z navadnim peresom in oljem. Na Viču in verjetno tudi povsod druge po mestu je bilo razširjeno, da se jih je barvalo z čebuljnimi olupki, s kavo in dodali so kakšni cvetlični vzorec. Na Viču je pa tudi značilno, da se jih je barvalo v modro barvo. Sicer mi ni uspelo ugotoviti zakaj, ampak to je stara tradicija. Po Veliki soboti pa pride Velika noč. To je pravzaprav noč med Veliko soboto in Veliko nedeljo. V vsaki cerkvi se najde vsaj en prostor, kjer se drži celonočna molitev v pričakovanju Kristusovega vstajenja, ki se zgodi v prvem jutranjem svitu. Za Ljubljano mi na žalost ni uspelo najti kakšne posebne tradicije, se je pa ohranil zanimiv opis Miroslava Opeke iz Vrhnike,
Tam je opisal, kako so po noči po vseh hišah na Vrhniki prižgali sveče, na to pa se je vedno več ljudi odpravilo do cerkve Svete Trojice nad Vrhnikom. Tam so ob 2 zjutraj zakurili mogočen kres, kjer so na to kajali slovesno vstajenje. Velika nedelja se tako začne z vstajensko procesijo, ki jo imamo na tej sliki, tukaj le levo na naši strani. Ta slika je slikana v nekdanjih kliničnih bolnicah, kjer so delali tudi redovnice. Sicer pa je to zelo vesel trenutek, ker je Kristus ostal, po različnih cerkvah odmevajo glasni zvonovi, po Sloveniji tudi možnali. Veselje je bilo pa toliko večje, ker so ljudje končno pričakali konec posta. In po procesiji je bila navada, da se je družina zbrala doma in načela velikonočni žegen. Imamo več pričevanj, kako se je praznovalo konec posta. V Vižmarjah je vzel glava družine iz košare najprej oblat in ga raztrgal na toliko kosov, koliko je bilo družinskih članov. To so pojedli najprej. Na to pa je razrezal še nekaj perhov, jabolk, šunko in kolač in potem so pojedli še to. Mati pa je ponavadi na mizo postavila še velikonočno alelujo. No, na Viču je bilo to malce drugače, tam sta si oče in mati razdelila delo. Prvi je zarezal šunko, mama pa potico. Okoli druge svetovne vojne bo pa to tudi edini dan, ko otroci niso pili kave, pač pa so smeli piti kakao, če so ga le imeli. Ker pa je bilo doživljena, je vladalo veliko spoštovanje, je bilo tudi pomembno, kaj so naredili z ostanki te hrane. V Ljubljani so jajčne olupke in šunkine kosti zažgali. V Polju pa zelo zanimivo so jajčne olupke zmleli in so jih potem posuli okoli hiše, da ne bi kače prišle v hišo. Sicer pa je bila velika nedelja velik praznik, na katerega se ni smelo delati, tudi česati se ni smelo. Prepovedano je bilo pa tudi hoditi od doma. Dovoljeno je bilo iti do cerkve, za starše je bilo dovoljeno, da so šli na polje, če so ga želeli blagosloviti. V Dobrunjah naprimer pa je bilo zagroženo, da morebiten obiskovalec na veliko nedeljo dobi za vrat navezano konjsko korito. No, veliki nedelji pa sledi verjetno najbolj vesel dan in to je veliki ponedeljek. Na ta dan se je pa smelo obiskovati, ljudje so se oblekli v najlepše obleke in so se šli različne igre, sploh velikonočne igre so najbolj znane za ta dan. Jaz bom omenila samo tri, sekanje perhov, takrat so se igralci postavijo kakšen meter stran od jajca in van ga mečejo kovance in tisti, ki ga prvi preseka, zmaga. Potem druga igra je metanje jajca v zrak, ko vsi naenkrat vržejo jajce in tistemu, ki se ne razbije, zmaga. Zmagali so seveda samo tisti, ki so ga vrgli v travo ali pa v blato. No, tretja od pogostih velikonočnih igr, ki so se pa igrali v Ljubljani, je pa trklanje. Tukaj je bilo treba malce dela, preden se je lahko igral. Dobili so namreč eno desko, v katero so urežali majhen žlebič in na eni strani luknjo, skozi katero so dali kol in ga zabili v zemljo, tako da je ta deska dobila naklon. Po njej so pa potem spuščali pirhe in tisti, ki je zbil prvi pirh, ki je prišel z deščice, je tudi zmagal. V Ljubljani pa se je nekoč odvijala še ena igra in sicer jabolčna kanonada. To je bil običaj, ki se je obhajal vsako leto do leta 1875. Namreč na veliki ponedeljek je bilo tudi obhajanje posvetitve cerkve svetega Krištofa na Ljubljanskih Žalah. To je ta cerkev, ki jo je potem prenovil Jože Plečnik. Zvečer so bile tam tudi večernice in po večernicah so otroci stekli v veliko gramozno jamo poleg cerkve. To je bila tako imenovana Turška jama.
Ko so notri stali, so se odrasli zbrali ob rogom in začeli vanjo metati pirhe, kolače, jabolka, pomaranče. In otroci so to pobirali in tisto, kar so nabrali, so lahko odnesli domov. Zgodovinarji sicer so se veliko kregali, odkot izhaja jabolčna kanonada. Tradicija, ki se največkrat omenja, pripoveduje, da je Jama in Šega dobila ime v letu 1472, ko so Turki oblegali Ljubljano. Takrat so postavili tri tabore. Enega so postavili v Šiški, enega na polju in enega na mestu, kjer je cerkev svetega Krištofa. Od tukaj so potem napadali Ljubljano, vse dokler se z Ljubljanskega gradu niso oglasili topovi in jih pregnali. V ta spomin so potem leta 1497 postavili cerkev svetega Krištofa. Jamo zraven so poimenovali Turška jama, to igro pa so poimenovali Jabolčna kanonada. Sicer je težava v temu, da se te igre ne omenja v nobenih starih dokumentih. Ne omenjajo jih ne Valvazor, ne Gregor Dolničar, nekdani župan Ljubljane in graditelj stolnice. Potem so zgodovinarji rekli, da verjetno gre za to, da jih enostavno nista opisala, ker ni bilo ker se to ni dogajalo znotraj Ljubljane, stare srednjeveške ali pa novoveške Ljubljane. Ne smemo pa pozabiti še eno navado na veliki ponedeljek, ki se je reklo iti v Emaus. Emaus, vemo, je mesto, kamor sta potovala Jezusova učenca dan po Jezusovem vstajenju, ki se jima je prikazal in potem tudi razkril, ko so skupaj obedovali. Po ljudsko je pa Emaus v bistvu izlet in takrat so ljudje na veliki ponedeljek hodili v goste. Ljubljančani so radi obiskovali Šmarno goro in Štefanjo vas. Mnogokrat pa je bil to tudi edini dan v letu, ko so šli v kakšno gostilno, če so si lahko privoščili. V Štefanji vasi je bila naprimer ena izmed takih gostilen pri Lozarju. Po velikem ponedeljku pa preidemo v Beli teden, ki ga nekateri slavijo, spet drugi ne. Beli teden je trajal vse tja do Bele nedelje oziroma male velike noči, znana je pa tudi pod imenom Botrična nedelja. Skozi celi Beli teden so družine jedle še tisto malega, kar jim je ostalo od žegna, če so ga le imele, na to pa so na Belo nedeljo ponovno skuhali jedi, kot se jih skuha za žegen, samo da tokrat niso bile blagoslovljene. Sicer pa so novokrščenci prihajali tudi v cerkev v belih oblačilih, ki so jih potem slekli na Belo nedeljo. Kar se pa tiče imena Botrična nedelja, pa to pomeni, da takrat krščenci, birmanci povabijo svoje botre na kosilo in jih vsaj enkrat v leto pustijo. Tako, to je bil en kratek pregled. Jaz upam, da nisem imela preveč treme in da ste kakšne nove informacije dobili.